pozdravljeni. Še enkrat, to je naše tretje druženje. Razmišljali bomo naprej o življenju, zlasti o vprašanjih, ki jih zastavlja. Seveda ne bomo se izognili temu, da bi se nekih stvari ponovno dotaknili, o čemer smo že govorili, o nekih temah, o katerih smo že govorili. Torej, če si rečemo najprej, čemu smo tu na zemlji, eni bi rekli zato, da delamo, eni da pridobimo znanje, pa da postanemo slavni, pa da se ukvarjamo športom, zdaj posebej aktualno morda, ko sta bila naša kolesarja tako uspešna na tem krogu okoli Španije, na Vuelta. Torej, eni bi rekli, da raziskujemo svet oziroma te stvari, ki vodijo ta svet, te zakonitosti, te zakone. Eni bi rekli, da uživamo življenje, temu se bomo vrnili. Eni, da skrbimo za druge, eni pač, da bolj zase skrbimo. Pa bi rekli, kjer da se imamo dobro, da zaslužimo kaj denarja. Zdaj, če je bil kakšen bolj veren po Božem, bi rekel, ja, da služimo Bogu, čeprav zdaj ne vemo točno, kaj je s tem hotel povedati, ne? Treba biti bolj natančni, tudi s tem, kaj mislimo, da služimo Bogu. Eni zato, da se zaljubimo, zdaj, da bi se poročili dan danes vprašanje, ne? Če bi se večina strinjala s tem, ne? Mogoče pa, kdo bi se, ne? Tudi. Zato tudi smo morda na zemlji, da se ustvarimo družino, pa danes tudi so različna pojmovanja tega, ne, kar je tudi zanimivo. Pa da hodimo v šolo, pa da si nabiramo znanje in še bi lahko dalje naštevali, ne, od karijere do še ne vem česa. Torej, iščemo nek smisel, pa kako iščemo ta smisel, kadar govorimo o smislu življenja, imamo pred očmi to, kar je za človeka res pomembno. Ampak zdaj, kaj je to, kar je res pomembno? Kateri so njegovi cilji, katere so njegove vrednote? Torej, to je zelo važno, kateri so naši cilji, katere so naše vrednote, ker potem usmerjamo svoje življenje. Je vedno tako. Torej, se vračamo spet tistemu, kar je za nas v začetku. Po tistem, kar je za te v začetku, boš usmeril svoje življenje, bo šlo tvoje življenje. Ne? Torej, tvoja miselnost, ne? Je neka miselnost v začetku, neka filozofija, o tem bomo sicer prihodnič malo podrobneje, potem, ko bomo spregovorili o trpljenju, ne? Spregovorili nekaj teh filozofij, dali. Se pravi, človek, kot nam pravi dokument Cerkev sedanjem svetu, to je zadnji vesolni cerkveni zbor, nekateri polagajo mu v usta, kot temu pravimo, določene stvari, ki jih tudi ni izrekel, ne? Ampak je izrekel tudi marsikaj zelo dobrega in plemenitega in zanimivega. Ne? Pravi namreč, v 41. številki, da bo vsak človek vedno težil k temu, da bi odkril pomen svojega življenja, dela in celo svoje smrti. Ne? To preberemo noter, tudi med drugimi stvarmi in to gotovo moramo reči, da drži, da na nek način hočemo odkriti to, kar se skriva nekako v tej skrinici, ne? Pod površjem vsega skupaj. Ne? Tako da, to gotovo je, ta težnja v človeku je, se pojavlja in smo nekako med tistimi plusi pa minusi, bomo rekli. Ne? Torej, med pozitivnimi in negativnimi zadevami, bodi si izkušnje, bodi si tudi kakšne druge stvari. Je veliko takih stvari, ki nas navdajajo z nekim veseljem, srečo, upanjem tudi, ne bomo rekli, pa spet druge, ki nas razočarajo, ne. Bomo rekli, na eni strani
so neke zadeve, ki nas privlačijo, nekatere stvari pa, ki nas odbijajo. Ampak moramo malček še pogledati druge stvari, preden se odpravimo tja. Se pravi, mi moramo iskati to, kar se skriva malo bolj v globini. Zato, ker če ne, ne izkoriščamo tega, kot rečemo, potencijala, ki nam je bil dan. In nimamo samo telesnega, fizičnega potencijala ali pa finančnega, ne, če so kateri bolj finančno bogati, materialno bogati, torej nimamo samo tega materialnega potencijala, imamo tudi čustveni potencijal, imamo miselni potencijal, pa seveda imamo duhovni potencijal. Samo tega se premalo izkorišča, na splošno se ga premalo izkorišča. Torej, če tega mi ne počnemo, ne izkoriščamo tega potencijala ali teh potencijalov, če rečemo v množini, je to neke vrste lenoba, ne delamo nečesa, zato ker je težko, ker je naporno, zahteva trud, zahteva napor, ne daje takojšnjih rezultatov. In zaradi tega pol mi ne sledimo temu, se ne trudimo za to, ne delamo na tem. Zakaj bi, če ni takoj? Gremo naprej in bomo rekli, kakšna je ta današnja družba, to je, lahko rečemo, družba sedaj in takoj. Moj sošolec je dobro rekel v enem intervjuju, sem ga spraševal, je rekel, da smo instant populacija, da si torej marsikaj želi ta populacija, ampak je vprašanje, kaj je za to pripravljena storiti, če smo se mi sploh pripravljeni boriti in se maksimalno potruditi. To je eno veliko vprašanje. Ponavadi smo pa mi to, kar poje ena znana skupina, zdaj ne vem, koliko se bo slišalo. Torej, mislim, da ste prepoznali, ki pojejo, ti Queeni, hočem vse in hočem sedaj. Hočem takoj, pravzaprav. Torej, instant populacija. Če se še spomnimo, malo smo imeli instant polento, kjer se je začela tista zadevca v vrečkici, zdaj je stvar že kar se razpasla v tem času. In 2 minute je kuhana, če se spomnim malo svojega otroštva, te reklame. Torej, instant populacija, takoj mora biti napravljeno, ker nimamo časa. Vse druge stvari so pomembnejše in nam jemljajo čas. Tako da, načeloma, naša izbira je najlažja pot, čim manj truda za čim večje rezultate, po možnosti takojšnji rezultati. Imajo zanimiv rek naši zahodni sosedi Italijani, da pritisneš gumb in skoči iz škatlice opica, tako so bili naštimani ti avtomati. Torej, takoj ti pritisneš, ono skoči ven. Recimo, kaj smo mi pripravljeni narediti za neke stvari? Ja, za ene stvari smo več pripravljeni narediti, za kakšen uspeh na kakšen takem zemljskem ali pa človeškem področju, smo marsikaj pripravljeni narediti, ali pa na takem materialnem področju, ampak na kakšnih drugih področjih pa ne vem, koliko smo pripravljeni narediti, se kar malo izogibamo tega. Žal, dosti krat so to naši najbližji, ki trpijo zaradi tega, da o Bogu sploh ne govorimo. Dan danes marsikdo bi bil marsikaj pripravljen napraviti recimo za lepo postavo, ampak pol je spet vprašanje. Čim pride pogovor na razno, na dieto, na gibanje, na telovadbo, na take stvari je že problem, je težava tukaj, ker je treba se matrati. Tako da gremo na tisto, kar smo rekli, po čem mi pravzaprav hrepenimo, so stvari, ki nas privlačijo po eni strani, imamo neko željo, da bi živeli večno,
po drugi strani izkušnja smrti. Zdaj, zaradi te izkušnje marsikdo si ne proželi živeti večno, pa biti svobodni v smislu biti brez vsake meje, ne, se rekel, igre brez meja, ne, malo so rekli, no, se piše tle, biti brez meja, ne, je se rekel, no, se to je podobno, no, če ni že na las podobno, no, mo rekel, na tisti las, ki jih ni več tle gor, ne, če ni že eno in isto, ne, pravzaprav. Po drugi strani, torej, bi rekli, taki ljudje, ne, ki hočejo biti brez meja, se pa začnejo zavedati, da pa imajo neke omejitve, ne? In to jih razočara, ne? Kar oni si želijo biti brez meja, brez vsakršne meje. Morda tudi mi smo taki, ne? Pa nek nenehen trud, da bi dosegli lepoto, ljubezen, bogatstvo, srečo, uspeh, zabavo, užitek, ne? Ampak po drugi strani spet te lahko strezne, da so te stvari minljive. Lepota mine. Ljubezen, ki ni več tako močna, ne, če vzamemo kot čustvo in tako, ne, ampak seveda, kadar bomo govorili, bomo videli, ne, to ni, nikakor ne moramo reči samo, da je čustvo. Ne. Bogatstvo, ki ne osrečuje ali pa ne osrečuje več, ne, sicer tam je bil en oni mem, ne, kot se reče temu, ne, da Leo DiCaprio, ne, tam Wolf of Wall Street, ne, da pravite, da denar ne more kupiti sreče, ne, torej ga preneste na moj račun, ne, tako zanimivo, ne. Dobro, ok, ne, in kaj boš rešil s tem, je pa spet drugo vprašanje, ne. Sreča, kaj je to sreča, ne, vsi smo že nekaj o tem govorili, ne. Če že je, to so trenutki, ki so kratkotrajni, ne, in tako naprej. Uspeh so tudi neuspehi. Zabava nikoli je ni dovolj, pa ni več tisto, kar je bila, ne. Včasih smo se bolj zabavali, ne. Včasih je lušno bilo, zdaj pa ni več tako, ne, kako je že tisto, ne. Pol napredek, ne, ves čas nek znanstveni napredek, novo odkritja. Pol pa spet, ne, neki poskusi, ki se svižijo, se zjalovijo in tako dalje. Pol lepa narava, po drugi strani onesnaženje, bogatstvo, po drugi strani revščina, lakota, neka pravičnost, zdaj če samo človeška, zemljska, potem imamo skozi neke neenakosti in krivice. Mir, po drugi strani vojne, ne? Kaj je za to mir? Spet je ena taka stvar, ki seveda, če je samo zemljsko človeško, kaj bomo s tem imeli? Ne? Tako da, moramo paziti, ne, malo te stvari. Imamo različna prepričanja, pojem. Eni, ki pravijo, da življenje je nekaj posebno naključnega, ma to ne pomeni, da je nekaj, kar daš na ključ, ne, kot temu rečemo, ne. Ali pa, da je tako skrivnostom, da nikoli ga ne bomo razvozlali, torej se nima smisla z njim ukvarjati, ne. Ali pa je brez veze, zato se nima smisla z njim ukvarjati. Ne. In take stvari, ne. To ni za nas, je samo za stare mamce, stare babice in se nima stare nonice, bi rekli pa nas, in se nima smisla s tem ukvarjati, ne. Ne se oni ukvarjajo s tem, pa oni ukvarjajo s tem, tako, ne. Imamo malo duše, imamo nek dvom skozi, ne, in take stvari. Tako da, kaj je smisel življenja? Lahko tudi vsak pride do nekega odgovora, ampak moramo podati in priti tudi do nekega splošno veljavnega odgovora, če ne, bomo rekli, res nima smisla, ne, pa ne bo še, ne, to zveni še tako čudno, ne, oziroma ne bo taka igra besed, kot hoče, ne, ampak res tako. Ali je neka stvar, ki velja za vse ljudi, ali pa res nima smisla o tem sploh razpravljati, se sploh ob tem ustavljati tukaj. Tako da eni bi rekli, da smisel je
zadovolitvi, takojšnji potešitvi, ne, kot smo rekli prej, od tiste avtomata, ki pritisneš in pride takoj ven opica, ne. Ali pa delam, kar paše mi, kar se mi dobro zdi, ne, bi pel en bend slovenski, ne. Ljudje danes greš, se posloviš, te pozdravijo in rečejo uživej ali pa uživejte. In pol mu odvrneš na nebo in ostane kot kamen, ne, ne ve, kaj bi stisnil. Eni v apatičnosti vidijo, da je smisel, ne, se pravi neka ravnodušnost do vsega, oddaljenost, neka distanca do vsega. Ne. Zdaj je krožila pred časom neka taka zadeva, ne, da je treba biti v neki taki distanci do vseh ljudi. Ne. Zdaj, kaj boš s tem dosegel, je spet neko tle vprašanje. Lahko je smisel zapiranja v neki svoj svet, ne? Pa ni nujno, da govorimo samo o tem cyber svetu, ne? Kot tam pravimo. Ne? Ali pa v nekem nihilizmu. Ne? Kaj pa poje drugo nek slovenski bend spet, ne? Da je smisel življenja, o čem že je. Ne? Čisti nihilizm, ne? Torej nič. Ne obstoji, bomo rekli. Brez veze, ne? Vse skupaj. Gremo naprej. Moramo se vprašati spet, ali samo bivanje, ali življenje. Ne? Govorili smo zadnjič malo bolj o teh zadevah, ne? Življenje. Da ni samo bios, ne? Ampak nova zaveza, ki ima tri izraze za življenje, bodi si bios, ki seveda ne pomeni samo zemljsko materialno življenje, pomeni tudi imetje, recimo, ne, kot smo recimo poslušali zdaj pred kratkim, da je oče svojima sinovoma razdelil imetje, torej je rečeno bios, ne, da je razdelil. To je ena stvar, smo zadnjič omenili, zdaj se spet na hitro ustavimo o tem. Po drugi strani, notranje življenje, ki je označeno kot psihe, ne, torej duša. In zanimivo, kako pravi Matej, malo porabi to v bolj takem negativnem smislu, ne, da tisti, ki išče to notranje življenje, ta psihe, ne, v smislu, da tudi to še ni dovolj, ne, tudi to notranje življenje samo v tem človeškem oziru, da ni dovolj, ne? Da treba iti še naprej, ne? Da ga bo izgubil, ne? Se to poznamo. V drugi strani imamo Janeza, ki pa govori v nekem pozitivnem smislu, ker je težko dati to svoje notranje življenje. Ne? Recimo, dobri pastir da življenje za svoje ovce, da prav ta psihe za svoje ovce. In nihče nima večje ljubezni, kot je ta, da kdo da življenje za svoje prijatelje, ali bi rekli za tiste, ki jih ima rad, ne, za svoje najbližje. Ne. Torej, spet ta psihe, to notranje življenje. Ni tako težko dati to svoje telesno, materialno življenje, take stvari, ne. Teže je dati pa svoje notranje življenje. Ne. Kako je lepo rekel en menih, ne? Namesto, da bi starši dajali tem svojim otrokom, govore o svoji ljubezni, o svoji mladosti, namesto, da bi oni dajali tem svojim otrokom ljubezen, so jim dajali denar. Ne? Torej so jim dajali bios, ne? To je prav v tem smislu, ne? To svoje imetje, ne? To, kar je dal oče temu sinu, ampak on je to napravil malo drugače. Ne? Pač sin je bil prepričan, da je tam rešitev. Ne? Ne bomo zdaj se preveč spuščili v to. Ne? In imamo potem tudi še en izraz, ki smo ga zadnjič omenili, in to je Zoe. Torej v smislu tega celostnega življenja, ker združuje oboje. Ne? Združuje to materialno in združuje tudi notranje ali duhovno, duševno življenje, ne? Tudi to. Ne?
Tako da imamo res po eni strani razliko, ampak bomo rekli, celostno je treba gledati. Ne? To je pomembno. Treba, da je celostna slika vsega skupaj, da imamo notranje in zunanje življenje, da imamo torej materialno, pa tudi duhovno pojmovanje. Ne? Ker če smo omenili morda to helenistično razdelitev človeka na tri dimenzije ali razsežnosti, na telesno, duševno in duhovno razsežnost, potem moramo reči, Sveto pismo in krščanstvo deli samo na dve razsežnosti, na telesno in duhovno, telo in dušo, meso in srce, ne, če vzamemo recimo apostola Pavla, ampak srce tudi kot središče, center človeka in tako dalje. Ne. Pa tudi tako je pojmovano kot notranje življenje človekova, notranjost, intimnost in tako. Kot tvarno pa netvarno, ne, bomo rekli malo postarinsko, fizično pa nefizično oziroma presežno, kar se reče s to grško tojko metafizično, ne, onkraj. Ne. Če imamo naravo ali fizis, ne, fizika, torej, ne, imamo tudi nadnaravno, kar je pa metafizis, ne, torej metafizika. Stvarno, presežno, ne, lahko rečemo tudi po eni strani stvarno v tem smislu realno, ker imaš res po latinsko, ne, stvar. Ampak ne moramo reči, da zaradi tega, ker je neka zadeva duhovna in ker je ne vidimo in tako dalje, da pa ni tudi realna, torej resnična. Ne. Tle treba paziti, ne, da ne bi zašli v tisto, kar bomo videli potem prihodnič, da bomo vse tako materialistično malo in tako pojmovali. Ne. Torej, da če nekaj tvarno, da je tudi stvarno, ne? Ja, ne boli jih tako, ne? Res. In imaš po drugi strani nekaj, kar je pa presežno, in če uporabimo tudi latinsko tujko, ne samo grško, transcendentno, ne? Transcendere, torej preseči nekaj, it onkraj, ne? Tako imamo te stvari razdeljene. In nekako smo prišli skozi te stvari, kar smo imeli danes zapovedati. Vam želim vse dobro in hvaljen Jezus in naj vas blagoslovi vsemogočni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Amen. Hvala lepa, ker ste si to ogledali.